Prekarnost je značilnost našega časa, značilnost sodobnih produkcijskih sil in posledic njihovega delovanja. In zato je treba s prekarnostjo računati kot z resnim problemom, ki bo trajal. Z razvojem umetne inteligence se bo problem še razširil. Večkrat imam kontakte z mojimi ameriškimi pravniškimi kolegi, ki mi pripovedujejo o strahu, ki obstaja med mladimi pravniki v Združenih državah Amerike, ker je čedalje večji del pravno-analitičnega dela že možno predvideti kot stvar, s katero se bo ukvarjala umetna inteligenca, računalniki in ker bo potreba po trajnih, rednih zaposlitvah veliko manjša kot je danes. To bo povečalo prekarnost v nekem poklicu, ki je veljal za dokaj stabilnega do sedaj, vendar v prihodnosti verjetno ne bo več tako. Verjamem, da bo tudi v Sloveniji razvoj podoben, ne samo na področju prava, ampak še na mnogih drugih področjih. Zato je treba o prekarnosti razmišljati kot o dolgoročnem problemu, s katerimi se moramo resno ukvarjati in s katerim se mora vlada ukvarjati na način, ki bo omogočal, da se naredi pravi, tudi pravni okvir, če želite, da se bodo našle rešitve, ki bodo lahko trajno pomagale. Kot eno od takih rešitev vidim vsekakor tudi rešitev vprašanja zdravstvenega zavarovanja samostojnih podjetnikov, SP-jev. Tu imamo neka izhodišča, ki po vsem videzu niso dovolj dobra in rešitve bo treba še določiti. Želel bi, da bi sedanja vlada ta problem dobro razumela in da bi tudi kmalo naredila neko listo svojih prioritet na področju ukvarjanja s problemom prekarnosti, da bi tudi zmanjšala izkoriščanja, ki so posledica prekarnosti. Seveda pa bo takšna politika resnično dobra in učinkovita, samo če bo celovita. Treba je videti vse aspekte tega problema. Mislim, da je vlada, da so vladne stranke v svojih koalicijskih pogodbi dale zelo širok in dovolj sistematičen okvir za takšno določanje politike. Sedaj je treba določiti prioritete in se resno lotiti vprašanja. No, seveda, vlada je zdaj še 2 meseca na oblasti, nekaj več, in razumel bi, da bi v kratkem že prišla s svojimi rešitvami, svojimi predlogi, mogoče tudi s kakšno pobudo za kakšno dogovarjanje med resorji in relevantnimi akterji civilne družbe in podobno. Skratka, da bi tu nastal proces, ki bi nam pomagal najti res dobre rešitve.